Mijn servocaccio vandaag. Non, je grim. Dat kan je prima, ze moet piekos, je prikjes. Mille madonna. Aliere, scrapravi messer Ambrogiolo da Piacenza, eh? Bodite prepricciani, pravi omenini gospod, da je čista letista, ki je nikdar nikoli nihče ni prosil, ali pa ni bila uslišena, tudi če je sama prosila. Kaj pravite, ali je res to? Sneg na moji glavi mu ne ve odgovoriti. Ampak pogledajte, danes se mi usrila pod pero resnična zgodba. Oživela mi je v spominu, ko sem slišal, da so ljudje objokovali in pokopali na mesto pravega drugega. To je zgodba o opatu, ki je bil strašansko svet možno. Vsem, razen, ker se tiče žensk, ne. Koga bi rada obiskala? Gospoda opata. Govori glasneje, ne razumem. Gospoda opata. In kaj bi rada pri njem? Rada bi se mu spovedala. Nič manj kot do opata hočeš. Do opata. Govori glasneje, ne razumem. Do opata. Slišala sem, da je zelo svet mož. Botra Kastanjača mi je pravila, kako je govoril o blaženstvu večnega življenja in o svetih dejanjih mnogih mož. Glasneje sem rekel, ne slišim. Mnogih mož in žena iz prejšnjih časov. Ste gluhi, gospod. Gluh? Ne. Srečni bog, kako je lepa. Zdaj ne bom ne po dnevi, ne po noči, na nič drugega mislil. In v meni se je vzbudila želja, da bi se spovedala. Spovedala? In tako je, častiti oče. Ja, prav. Ostani tukaj, niti koraka dalje. In daleč od dreves. Zakaj tam sta bili Eva in Kača? Kaj bo, brat vratar? Deka žena bi se rada spovedala. Pa ni nobenega drugega v vsem samostanu? Prav vas hoče, trmastu, prav vas. In kdo je ta grešnica? Žena bogatega kmeta Feronda, zabitega in silno neumnega človeka. Tiše. Zaradi njegove topoglavosti se vsi iz njega norčujejo. Tiše, sem rekel. Pa naj je že Ferondo pravijo vsem drugem prismuken, ampak svojo ženo pa zna, kaj modro ljubiti in varovati. Da zna, praviš. Da, pravijo, zna. Je prosila svojega Feronda za dovoljenje, da pride sem k nam? Menda, prosila in tudi dobila. Sicer, kolikor telebana poznam, je danes ne bi bilo k nam. No prav. Odpelji jo v mojo sobo. Prosim. Hvala.
hvaljen bodi Jezus Kristus. Sedite, dobra žena. Čestiti, oče, prišla sem, ker bi hotela. Vem, povedal mi je brat Platar. Hoteli bi se spovedati, vem. Pa kdo ste pravzaprav? Pierina sem, Ferondova žena. Pa vam je mož dal dovoljenje za spoved tu pri nas? Slišal sem, da je gospod Ferondo včasih hodil čuden človek. Dal. Čuden človek, pravite. O, bog se, prav zaradi njega sem tu. Kako zaradi njega? Kaj niste rekli, da ste prišli k spovedi? Prišla. Ob vaših naukih bi morda lahko našla pot, ki vodi, kot ste rekli, botri kastanjači, v večno življenje. Kako? Ne razumem vas, ženska. Jaz lahko rečem, da sem vdova. Tiše vendar. Čemu kričite? Rekli ste, da me ne razumete. Torej ste gluhi kot brat vratar. Nisem rekel, da ne slišim. Rekel sem, da vas ne razumem. No, torej, da ste vdova, pravite. Vdova pri živem možu. Drugega pa ne morem vzeti, dokler ta živi. Ampak le čemu vse te besede, sestra moja? Feronda je brez vsakega vzroka tako ljubostumen name, da mi ni mogoče živeti. A, zdaj pa že razumem. No, vidite. Da, vidim. Zato vas, preden se vam izpovem, najponižneje prosim, da mi daste kakšen nasvet. Nasvet? Ja. Hčerka moja, po moji misli je za lepo, rahločutno žensko, kakršna ste vi, hudositno, če ima slaboumnega moža. Še mnogo bolj pa, če ima ljubosumneža. A da vam povem na kratko. Ferondo mora od svoje ljubosumnosti ozdraviti. Saj, to da le kako, sveti oče. Tako zdravilo pa znam prav dobro pripraviti. Če je le vaše srce seveda dovolj močno, da ostane vse, kar vam bom zdaj povedal. Skrivnost. O, mili oče, rajši bi prej umrla, kakor da bi komu povedala nekaj, za kar ste mi vi rekli, da ne smem povedati. Ali me niste klicali? Ne, nisem te klical. So bile pa najbrž dušice v vicah. No le hitreje, brat vratar. Če hoče pa da ozdravi, sestra moja, ne bo šlo drugače, kakor da ga pošlje v ovice. Teda, kako naj pojde v ovice, dokler je živ? Najprej mora umreti. Umreti? Da, ko prebije v ovicah toliko kazni, da ozdravi od svoje ljubosumnosti, bomo s posebnimi molitvami spet preprosili ljubega Boga, da ga obudi v življenje. Torej moram biti vdova? Da, nekaj časa. Storite, kar hočete in kakor vam všeč. Storim vam to uslugo. Samo, kakšno bo oblačilo? Mili oče, karkoli, če je le v mojih močeh. Seveda je v tvojih močeh. Tudi za gospoda, kot ste vi? Tudi. Vi lahko prav toliko storite zame, kakor jaz za vas. Gati, kot sem jaz pripravljen storiti to, kar prinese blaginjo in to lažbo vam, tako lahko tudi vi storite nekaj, kar prinese mojemu življenju odrešenje. Če je res tako, sem za to. Torej, dajte mi svojo ljubezen, da bom imel užitek z vami, za katerega vas gorim in ginem. Če le, kaj zahtevate od mene? Duša moja lepa, nikar se ne čudite. Mislila sem, da ste svetnik. Ali se za svete može spodobi, da zahtevajo takšne stvari od žensk, ki jih prosijo sveta in pomoči? Svetost se zaradi tega ne zmanjša, zakaj svetost prebiva v duši. To pa, za kar vas jaz prosim, je telesni greh. Pa bodi že stvar takšna ali drugačna. Vaša dražesna lepota ima takšno moč, da me k takšnemu ravnanju sili ljubezen. Ljubezen, mili oče? Ah, hčerka moja. In še to vam povem, da ste vi na svojo lepoto lahko mnogo bolj ponosni, kakor katerakoli druga ženska. Še posebej, če pomislite,
da se od nje unemajo svetniki, ki so vajeni gledati nebeško lepoto. Mimo tega sem jaz moški, kakor vsi drugi, čeprav sem opat in kakor vidite, tudi starša nisem. Ne, mili oče, zares niste. A, zdaj ste me pa poklicali, a ne? Ne, bile so dušice v vicah. Da vas ne bi uslišala, pa se mi spet ne zdi prav. No, vidite, kako pametno govorite. Pa bom res tem storila dobro delo, mili oče? Oh, to bo nad vse plemenita reč. Prav? Vendar ne prej, dokler ne odide Ferondo v vice. Bomo že uredili tako, da odide takoj. Poskrbite, da pride po jutrišnjem k meni. Bom. Hvaljen bodi Jezus Kristus. Amen. Koga bi rad obiskal? Gospoda opata. A, govori glasneje, ne razumem. Gospoda opata, sem rekel. In kaj bi rad pri njem? Ne vem. A tako, ne veš? Tako je. Govori glasneje, ne slišim. Vem samo to, da me je prečirešnjem poklical, da moram k njemu. Po kakšnih opravkih ne vem. Žena mi je bila prinesla sporočilo. Bože, kaj pomembnega. Tako svet opat ne bi klical gospoda Feronda sem gor zaradi treh piškavih hruške. Tako sem rekel in šel na pot. In zdaj sem tu. Si slišal zvonec? Slišal. Torej, si si zapomnil? Vse, brez skrbi. Je to tisti prašek? Prav tisti. S tem ga bova poslala v vice. To reč sem dobil od nekega velikega kneza zjutrovega. Ta je trdil, da ima navado uporabljati tak prašek. Gorski starec. Gorski starec. Tako menda tam pravijo razbojniškemu glavarju. Večji ali manjši ščepec zaziblja tistega, ne da bi mu škodil v daljše ali krajše spanje. In dokler traje moč tega praška, ne bi nihče nikoli pomislil, da ima tak človek kaj življenja v sebi. Prav, ostani tukaj. In niti koraka dalje. Tu, na tem kamnu. In daleč od dreves, zakaj tam se je dal Adam zapeljevati Evi in kači. Tisti teleban, tisti prismukeni, Ferondo je prišel in rekel... Prav, prav. Ali naj ga pripeljem? Menda, kar sem z njim. In kam ga bova potlej odnesla? V ječo. Ni prejšnji opat namenil tiste... luknje za menihe, ki bi se kaj pregrešili. Tako je. Prostor kot nalašč. Pravcate vice. Hvaljen bodi Jezus Kristus. Klicali ste me, gospod. In zelo rad sem prišel. Velika čast. Samo zakaj? Gospod Ferondo, imam štiri pridne roke za samostanski vinograd. Sem pa slišal, da imate dva izvrstna hlapčiča, ki sta na moč urna in ki se kudo razumete na trto. Tako je, gospod. Prvi je sin moje pokojne sestre, drugi je pa sosedov vnuke. Kaj mislite, da bi nam jo lahko odstopili za kakšen teden dni? Ja, tudi pri meni je v vinogradu vse živo. Ne vem, kako bi rekel. Žaba Brčko kaže, da se bo vreme obrnilo, pogovoriti bi se bilo treba. Tako, tako, tudi jaz sodim tako, pogovoriti. Še prej bi pa pogledali, kaj nam je gospod opat zlil čaše. Gospod opat, če ste tako dobri, bi segli po čašah. Prosim. Izvrstno, brat Zimako. Prav lahko. Velika čast. Tudi je vroče zunaj, bi se prileglo. Velika čast.
To? Samostanski pridelek. Slišal sem, da imate na moč dobro pijačo. Zdaj pravi. Ja. Blagoslovljeni pridelek vedno dvakrat vrže. Ne tako kot pri nas brezbožnih čiromakih. Velika čast. Bi pa rad upozoril njih gospodo, da je sosed vnuk velik babjet. Vse preko cvetnik, prekleta kri. Vsem ženskam v soseščini nastavlja pasti. Zdaj z lutnjo, zdaj spet z darilci in slaščicami. Ne vem, če bi se spodobilo, da ga spustite v tako svet kraj, kakršen je vaš. Brez skrbi, ga bomo že ustrojili. Upam, da nimate nun. Kaj hočete s tem reči? Svete ženske bi bile veliki nevarnosti s pričo brezbožništva tega pobalina. Skrb za nune pusti lepo nam. Ti se raj malo bolje pozanimaj za se in za svojo ženo. Kakšto nemarna namigovanja. Tiho, brat, žali gosta in poštenjaka Ferundo. Pravilno je pripomnil. Moja žena, ta pa je v zlati kletki in srebrni brežici. Prebi se kaj primirilo turški cesarici, kakor pa Ferundo videli. Oče, brata. Vidim rožice, majhne trtice, tam so deklice, lepe marčice, in še mravnice, in pogačice, same zvezdice, in ženičice. No, vidiš, brat, vratar. Pa zvezdice, rdice, kišice, žlakve, pesice. Pijan? V trenutku pijan? Brat Lizimako, daj potipli mu žilo. Nobenega znaka življenja več. Oh, torej, mrtev. Mrtev. Oh. Oče naš, ki si v misli, svečeno bodi tvoj ime, uvidi kram tvoj kraljestvo, zgodi se tvoja volja, kako pri misli na zemlji, daj nam danes naš dan kruh in odpusti nam naše dolge, kako tudi mi odpuščamo svojim dolžnikom in ne vede nas kušnjavo, temveč reši nas vsega. Amen. Bil je zvest služabnik naše svete cirkve, podpornik našega samostana in zgleden mož. Zato ne ostane tukaj v cirkvi. Bratje moji, pokojnik ni bil plemenitega rodu, imel pa je plemenito dušo. Zato naj zaspi svoj večni sen tukele, tako rekoč, v naročju hiše Božje. Amen. Dobri ste, gospod Opat, in res ne vem, kako naj se vam zahvalim. Za to bo že poskrbel Ferondo, ko bo v vicah in potle v nebesih molil za vse nas. Tudi jaz mislim tako. In kaj boste zdaj vi, gospa? Nikdar se ne bom ločila od njega. Tako sveta žena. Skrbela bom za otročiča, ki sem ga imela s svojim ubogim možem in vodila bogato Ferondovo posestvo do sinove polnoletnosti. In Bog mi pomaga. Tako je. In kaj poznaš obljubo? Drži. Ta prekleti poštenjak je težji kot ta pokrov.
šo, brate Zimako? Oprosti, gospod opat. Imaš šibe? Imam. Bolje namočene. Ko se zbudi, ga prebičaj, kolikor boš mogel. Pa, če bo prihudo krišo. O, nič hudega. Iz grobnice ga ne bo slišat. Vratar je pa tako, ali tako gluh. O, in če bi le kaj slišal, a? Bo mislil, da vekajo spet dušice v vicah in bo brž slikal molit. Težak je prak. Udrihaj, kolikor boš mogel. Lahar pa ni. Pravičniki so zmeraj težki, brate Zimako. Praviš, da je bil peklensko ljubosumek? Nič bolj kot vsi moški, kar jih je v bivšem rimskem cesarstvu. Se pravi, da bi se njegova žena rada... Tako je, brate Zimako. Golobica moja sladka, vse gre kot po medu. Če bi šlo bolje, bi mislil, da ima hudič prste vmes. Ali trpi? Godi se mu še bolje, kakor otrok v materi, kar potolaži se. Saj, komu naj bi zaupala, če ne vam, mili oče? Pa bo dolgo hodil v vice. To prepusti meni, nebesom in mojim molitvam. Kje pa sem? V vicah. Kako? V vicah si, si gluh! Kričemo, kje pa sem? Tudi se umrl. Prav gotovo. Ali pusti ga? Umrl. Jezu Bože, se umrl. Kar sprijazni se s tem. Nikdar več nazaj. Nikoli več nazaj. Golabček. No. Nikar se ne smili sam sebi. To je napuh. Ta pa je Bogu neušečen. Mimo grede si lahko podaljšaš trpljenje za nekaj tisoč let. Joj, mene, saj se ne smilim samemu sebi. Moja žena, moj otročiček. Za njiju se mi srce trga. Naj se ti kar. Na. Kaj pa je to? Ja se vidiš. Ali mrtvi tudi jedo? Menda, to je Davi poslala tvoja žena v cerkev, da se bodo brale maše za tvojo dušo. In Bog hoče, da vse to postavimo pred tebe. Bog, daj vse dobro. Ej, komu? Moj ženi, vendar. Tvoji ženi. Pred njim se umrl, sem jo imel tako grozno rad. Grozno rad. Da sem jo držal vso noč v rokah. Vso noč v rokah. Pa moram biti ves čas črno oblečena, mili oče. Da. Črno oblečena. In namoč.
nič potrta. No, s temi stvarmi se vendar ni šaliti. Ja, zdaj si torej prosta. Ja, prosta, miljoče. Jutri zvečer bom prišel spet k tebi. Pridite, miljoče. Da, prišel bom. Do poti pri. In zakaj? Ker ni dala duhovno vina in sod. Mrcah sem pa me zaliva s tako stalino. Bog jo trdo poti pri. Tebe naj Bog trdo poti pri. Aje, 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 zakaj me da Bog prizje? Ker je gospod Bog ukazal, da te mora vsak dan vsaj dvakrat. Na tepsi! Nekaj pa! Zato, ker si bil ljubosumen, čeprav si imel najboljšo želo tajči okoli! Jaz nisem videl, da gospod Bog se vidi vaškemu, če je ljubosumen! Drugače mi nikoli ne bil! Prevozo, to bi moral spoznati že na zemlji in se poboljšati, a? Zdaj pa je, kar je, a ne? Kar je, je. Ni več pomoči. Ni, ne. Če bi se pa kdaj zgodilo, ja pa se ne bo, to bi bil prevelik čudež. Če bi se pa kdaj zgodilo, pravim, da se spet povrneš na zemljo. Glej, da ne boš več nikoli ljubosumen. Ali se še lahko kdaj vrne na zemljo, ta, ki je umrl? Ja, da, če Bog hoče. Oj, če se še jaz kdaj povrnem na svet, nikdar več je ne bom tepil, nikdar več je ne bom zmerjal, razen seveda zaradi vina, ki ga je poslala. To, mili oče, da imam moža že približno 10 mesecev v Vicah. Da, res je. Natanko 10. Medtem se je marsikaj dogodilo. Da, res je, prav imenitnega. Ni kaj reči. Da, medtem sem mnogokrat obiskal njegovo ženico in pri njej užival vse sladkosti tega sveta. Ni res? Res. No, torej? Ampak v tem se je dogodila nesreča. Nesreča? Kako? Tako, kot se ti nesreče pač dogajajo. Žena je ob možu v Vicah zanosila. Feronda, se pravi, tvojega moramo brez odloga poklicati iz Vic. Otrok brez zakonskega očeta je sirota. Pa ga bo hotel gospod Bog spet poklicati v življenje. Zakaj, mili oče? Meni se hudo mudi. S posebnimi molitvami bomo preprosili ljubega Boga za pospešeni postopek. Neskončna je njegova dobrota. Zato ne bo odrekel milosti pošteni ženski v sili. Pa še kakšno slovesno mašo dodajte, mili oče. Zakaj ponavljam? Meni se hudo mudi. Shhh!
ti? Jaz, gospod. Kdo me bodi? Iglice. Sveti Fortunat, tvoj patron, osebno. V čem vam lahko ustrežem, svetost? S tem, da poslušaš. Poslušam, gospod. Na kolenih. Na kolenih, gospod. V slami. V slami, gospod. In ne gani se. Zakaj lahko se vse večno hudo v hipu zvrne na te, če ne boš ubogljiv? Poslušaš? Poslušam. Gospod Bog, vladar neba in zemlje, ti prek svetega Fortunata sporoča. Potolaži se, o Ferondo, zakaj gospodu Bogu je všeč, da se povrneš na zemljo. Ko se vrneš tja, dobiš od svoje žene sina, ki ga imenuj Benedikt. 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 To milosti izkaže Bog zaradi molitve svetega opata in tvoje žene ter po priprošnji Benedikta, velikega svetnika. Govoril sem. To mi je všeč. Bog jim daj srečo vsem. Svetemu opatu, svetemu Benediktu in moji presladki ženici. Tole ga bo zazibalo v 4-urni spanec. In kaj bova potlej z njim? Potlej bo v rakov in v mojo sobo z njim. Jutri bova pa že videla, kako in kaj. Ne spuščaj, spuščaj. Ja, ja, ja. Ferondo, popij to vino, ki ti ga pošilja presveti Benedikt. Vzemite križ in blagoslovljeno vodo in pokleknite, zakaj velik čudež nam je pokazala previdnost Božja. O, mili, mili sveti, svetjoče, razodeto mi je bilo, da so me vaše molitve in prošnje moje zveste žene in svetega Benedikta rešile iz vic in mi vrnile življenje. Hvaljena bodi milost Božja. Pojdi, sinko moj, ki te je Bog poslal nazaj na zemljo in potolaži svojo ženko. Zakaj, odkar si odšel iz tega življenja, so jo nenehoma zalivale solzice? Da se me le žena ne bo ustrašila, ko sem se vrnil iz tako hudega kraja. Malce prav gotovo. Ljudje me bodo marsikaj spraševali, jaz pa jim bom odgovarjal kot Modrijan in pripovedoval jim bom novice o dušah njihovih sorodnikov. Sam višji angel Mihael mi je marsikaj zaupal. Prav prijatelja sva postala, bi rekel. Zadnje, kar mi je zaupal, je bilo: gospod Bog ti je hudo zameril, dragi Ferondo, ljubosumnost. Vidiš, kako je Božja previdnost natančno poučena o hibah nas črvičkov. No, vrni se zdaj lepo na svoj dom, k svoji ljubljeni in ljubeči ženki, prevzemi spet svoje posestvo in imetje in živi tako, kot je vsem svetnikom všeč. Kakšno ime je neskončna dobrota namenila tvojemu sinku? Višji angel Mihael je rekel, da mora biti Benedikt. Ah,
Benedikt. No, pa naj bo. Krepostne gospe, človeško je sočustvovati z nesrečnimi, ampak ljubezniv mož ta Ferondo, kaj? Res je sinčka krstil za Benedikta. Meser Bokačo, meser Bokačo vam dal. Rekli ste, da boste samo še piko pritisnili. No, že grem. Kaj za večerjo? Florentinski zrezek z dušeno špinačo. Enim zrnom popra. Ah, imenitno. Že grem. Pa.